Spoštovani in spoštovane, drage dame, dragi gospodje, prisrčno dobrodošli tukaj v dvorani Špic D. Dobar večer, Dravograd. In ko se s pogledom takole malo po dvorani ozrem, vidim veliko nasmejanih in zadovoljnih obrazov. No hkrati pa je opaziti tudi nekakšno pričakovanje. Pa verjetno ne samo zaradi velike noči in praznikov, ampak tudi zato, ker smo vsi skupaj v nekakšnem pričakovanju nocojšnjega velikonočnega koncerta naših imenitnih godbenikov. Zdaj le jih prijazno vabim na oder, tukaj so nocojšnji gostitelji večera, godba na pihala Ojstrica! Naši godbeniki bodo tako počasi zasedli svojo pozicijo in so v nizkem štartu za začetek svojega drugega velikonočnega koncerta. Pozor, pozor, poglejte zdaj le tja od zadaj tisto veliko platno, kajti nocojšnji večer obeta kar nekaj presenečenj, ki so jih naši gostitelji seveda pripravili posebej za vse vas. Zdaj le na vrsti prvi video. Nocoj nas čaka večer mnogih melodij. Prepletale se bodo filmske vsebine skozi glasbo, nikakor pa ne moremo niti mimo legendarnega Avsenika, ki je v zgodovino zagotovo zapisan z velikimi zlatimi črkami. Sloves naše dežele je skozi svoje številne melodije ponesel daleč, daleč v svet. Vso spoštovanje, mi pa zdaj le veselo drvimo na Avsenikovi avtocesti, seveda v izvedbi našega orkestra Godbena pihala Ojstrica. Thank you.
ihti, da bi nekam prišel, se ne utegneš veseliti, da sploh lahko greš. Ko si zaskrbljen in cel dan hitiš, je kot da bi nikoli ne odprl darila. Vržen proč. Življenje ni tekma. Upočasnimo in poslušajmo glasbo. Pomlad je v zraku. Čutiti jo je prav na vsakem koraku. Narava se je prebudila. Ponuja nam drobne cvetice, ki so znanilke teh toplejših in prijetnejših dni. Lepi dnevi pa nas kar vabijo v naravo, v gibanje, v bolj zdravo življenje. In zdi se mi, da prinaša tudi bolj pozitivne misli in vedrejši pogled v prihodnost. Iskreno vsem skupaj želim, da bi bila to vaša najlepša pomlad do zdaj. Zasanjano, vedro in nasmejano, pa zdaj le v pričakovanju naslednje melodije nadaljujemo. Naj se sliši daleč naslednji Abin venček, vi pa se le prepustite in uživajte. Thank you.
te rabimo. Zora je tu. Pustolovščino. Prav ste slišali, ja. Posebej, drage dame, pozor, pozor. V našo dvorano zdaj le namreč prihaja legendarni Zoro, lomilec ženskih src in skrivnostni zamaskirani borec za pravice z pravim španskim temperamentom. No pa, da v fantaziji žensk upravi romantični ljubezni in v sliki pravih lomilcev ženskih src še ne bo kar tako konca, bo sledil še imenitni fantom iz opere. V skritih kotičkih operne hiše se, zahvaljujoč njegovemu glasu, razvija izjemen pevski dar mlade Kristine in njen skrivnostni angel glasbe je prav fantom. Glasbeni genij iz nekaženega obraza, ki tava po katakombah operne hiše in straši številne umetnike. Prepustite domišljijo svoji pot. Preden pa damo glavno besedo zdaj le filmski glasbi, mi dovolite, da podarimo velik poklon umetnici, mladi glasbenici, pod taktirko, katere ustvarja naš orkester. Dame in gospodje, aplavz za njihovo dirigentko Evo Mori. Thank you.
Ta praznični čas in velika noč prinašata razumevanje, složnost in mir. Naj pusti sled misel, da naj dobro vedno prevlada zlo. Tema ne more pregnati teme, samo svetloba jo lahko. Ko tudi sovraštvo ne more pregnati sovraštva, samo ljubezen ga lahko. In če kdo, so zagotovo najbolj iskreni v svojih besedah in dejanjih prav naši otroci. Zdaj le za nekaj trenutkov v sebi prebudite otroka tudi vi, dragi gostje našega koncerta, kajti ogledali si bomo posnetek lutk, zraven pa bo ubrano zapel še otroški pevski zborček osnovne šole Dravograd pod budnim očesom gospe Irene Jeseničnik. Najprej prihaja Zajčica Rozi v izvedbi OPZ in ob spremljavi našega orkestra, nato pa sledita še dve. Tržaška ljudska in Če bi se svet narobe vrtel. In ja, v teh hitrih, včasih, malo čudnih časih imam tu in tam občutek, morda kdaj tudi vi, da svet dejansko narobe se vrti. Thank you.
Ok, super. Rada bi samo povedala, da to skladbo je napisal naš Dravograjčan Miran Švarc in njegova vnukica, ki sta tudi danes na koncertu. Prosim, aplavš za njo. Slovenci so že osvojili vrh Triglava. No sama pa nič kaj ponosno povem, da mi ta podvig žal še ni uspel. In tam gor marsikdo zapoje, o Triglav moj dom, kako si krasan. No sama vam pa nocoj raje ne bom zapela, vam pa z veseljem povem, da je prav lep občutek po dolgem času stopiti pred same znane obraze in domače občinstvo tukaj v Dravogradu, kajti povsod je lepo, ampak doma je pa najlepše in čast mi je, da sem lahko nocoj z vami. Čast pa nam je, da je nocoj z nami tudi bivši predsednik naše godbe, gospod Ferdinand Gnamoš, ki ga vidim tamle v publiki. Tako, zdaj lepa gremo skupaj najprej na Triglav, nato pa z veselimi in poskočnimi ritmi naprej sledi Welterfolge original Oberkrajner. Thank you.
Nekaj je v zraku, lepega, nežnega, mimobežnega. Nekaj je v zraku, čuti se, sluti se, ko dih in drget, ko čum in šepet v slednji minuti. Nekaj je v zraku, kar odseva v očeh, kar odmeva v ljudeh, na vsakem koraku. Je to pesem ali skrivnostni navdih, ali ljubezen, njen dih in vzdih. Čudoviti Pavčkovi verzi, a najlepši verzi ljubezni so tisti, ki jih nosimo vsak v svojem srcu. In to zagotovo ve tudi naša naslednja gostja, domačinka in odlična pevka Danijela Pečnik. Zares čudoviti sledita zdajle in sicer Čakala bom in Dan ljubezni. Krasen vokal ob spremljavi naših godbenic in godbenikov pod taktirko Eve Mori. Thank you.
da so kdaj bili. Vzemi le en dan, ki skril si ga tja na srčno stran. Pozabil ga nikoli več ne boš. To je bil tvoj dan ljubezni, najlepši dan, ki ne mine nikdar. Svet živi za dan ljubezni, dan, ki da ti vse in vse ti vzame. Tega nikdar ne veš, kdaj Daniela Pečnik. Da je današnji večer še posebej veličasten in da je njegova izvedba bila nekoliko lažja, gre velika zahvala seveda vsem pokroviteljem, ki so velikodušno prispevali vsak svoj neprecenljivi del. Zaploskajmo najprej občini Dravograd. Zahvala gre tudi krajevni skupnosti Dravograd. Pa podjetju Paraplas, gospodu Branku Paradižu. Zahvala tudi podjetju Vomi Dravograd. Hvala javnemu zavodu Dravit Dravograd, posebej direktorju Žaretu Tomšiču in naši odlični tehnični podpori Nejcu Grudniku. Hvala tudi cvetličarni Peruš Dravograd in turističnemu društvu Dravograd, ki je poskrbel, da je naše prizorišče tako lepo okrašeno. Zdaj le pa vabim na oder in se zahvaljujemo za današnji prispevek tudi gospe Ireni Jeseničnik. Gospa Irena Jeseničnik, če pridete bliže, prosim, prihaja tamle iz ozadja po svojo rožico. Thank you.
Kajzer in Matej Kovše, ki sta pripravili filmček o lutkah in jih menda tudi izdelali. Bravo! Vabljeni tudi na prizorišče. A sta tukaj? Bo prišlo v prave roke, a ne? Tudi če jih ni. Zahvaljujemo se seveda tudi naši izjemni, odlični pevki Danijeli Pečnik. Ki prihaja v družbi, pri srčni družbi na oder. Velika zahvala gre tudi vsem substitutom, ki so poskrbeli, da je naš orkester danes še bolj ubrano zvenel. Hvala, dragu studenčniku, paroku Kotniku, Bošku Pšeničniku, Bojanu Zemetu, Martinu Šmonu, Nuši Osojnik, Davorino Morju in Maticu Črešniku. Zahvaljujemo se za pomoč pri pripravi in izvedbi tegale koncerta simpatični deklici, ki se nahaja tamle za tistim računalnikom, Tini Frank. Poseben poklon in velika zahvala pa verjamem, da seveda predsedniku godbe, gospodu Jakobu Morju. Naj vam samo prišepnem in vas spomnim, da če vam je bil koncert res všeč, tamle pri izhodu boste lahko opazili potem eno tako simpatično, čarobno škatlico in tja lahko prispevate tudi kakšen prostovoljni prispevek. Naši godbeniki ga bodo zagotovo veseli. Hvala vsem, ki ste že prispevali in hvala vsem, ki še boste. Pa en aplavz. Ja, prelep, prelep nedeljski praznični večer smo preživeli v vaši družbi, dragi godbeniki. Hvala lepa za to poslastico. Preden pa vse skupaj popeljete zadnjo skladbo še na Šustarsko nedeljo, naj se seveda zahvalim vsem vam za pozornost in vaš današnji obisk. Dragi gostje, naj vam današnji preostanek večera dovoli, da podoživite prijetne občutke še dolgo v noč in tudi jutri na praznični ponedeljek. Želim vam obilo veselja do življenja, ki ga simbolizira prav ta praznični čas. Vse dobro želim vsem in ja, naj vas sreča spremlja in naj bo to zares najlepša pomlad za vse nas. Hvala lepa in nasvidenje. Danes brani in bi se zahvalila tudi Anji za lepo vodenje, tako da prosim še za njo en aplavz.